In zato smo ful vesela, da ste danes tukaj med nami, tudi tisti, ki ste nas, naju, vse, pač celo filmsko ekipo podprli na platformi Kickstarter. In to se je v Sloveniji prvič zgodilo, da je film bil delno financiran tudi preko te spletne platforme, preko ljudi, ki jih dosti spoh ne poznava, preko ljudi, ki so iz tujine. Zanimivo je, da sta dve tretjini sicer bila pri tem projektu Slovencev, kar je tudi med slovenski Kickstarteri bil prvi primer, ampak izreden moment je bilo to, no, ko smo 10. maja lahko proslavili in tako dobili sredstva za zaključek filma. Zahvala gre tudi tistim, ki so delili naš projekt, ki so drugim povedali za njega. Tudi če ni bilo denarne podpore, vsaka drugačna podpora je pomagala, tako drugače. Ampak zahvala pa gre še marsikomu drugemu, ne? Zdaj pa, s Timom bi rada povedala, da in upava seveda, da je Kresnik samo prva, druga stopnička na najni, na naši poti. Že ob koncu Kresnika, že v Kanu sva naredila prve korake proti celovečercu. Sicer je to spet en tak projekt, kot pri Kresniku, pa je bil majhen, nismo vedeli točno, kam gremo. Pri celovečercu bo to stokrat bolj naporno, najbrž bo trajalo par let, ampak se mi zdi, da z neko vnemo, z nekim trudom, tako kot smo imeli tu pri Kresniku, s tako dobro ekipo, nam bo tudi en celovečerec, fantazijski celovečerec, upam, da res epski, z slovansko mitologijo kot tisto neko podlago, na katerem gradimo, da nas bo čez par let, upam, da presenetil spet in povabil vse vas še enkrat na premiero. In tu moramo povedati tudi, da s tem, ko računamo na celovečerec v naslednjih letih, se midva naprošamo vse, ki imajo bilo kakšen talent, bilo kakšno željo v delati filmov, ki so, pridni delavci, bilo kaj, ki bi nama lahko pomagalo, torej, ki bi se radi pridružili temu. Naj kontaktirajo ali pa bilo koga drugega iz ekipe, dajmo se združiti, dajmo Slovenci narediti res nekaj super. Čisto v koncu pa samo še povabilo zdaj po premieri, da se zadržimo tu malo v preddverju, da kaj rečemo, pa da se malo podružimo. In hkrati je okoli 9, oziroma malo kasneje, ker zamujamo, v zunaj pred Kino Šiška ognjeni performance. Torej vabimo tudi, da si ogledate tole. To je pa skoraj to, ampak čist ves čas vas je pa želela eno stvar narediti. To pa je, da si na odru... Samo vlog naredimo, snimamo se, ko selfie. Mi vi morate pač nekaj reči in tokrat bomo rekli Kresnik. Ste za? Skupaj rečemo Kresnik, 3-4 zdaj. Dajmo enkrat probati. 3-4... Kresnik! Zdaj pa bomo to posneli. Wow, dosti vas je. Ok. Ste? 3-4 Kresnik! Hvala.